Vesela sem, da vas lahko danes pozdravim tukaj pred Konjiškim vrtcem, do katerega sedaj vodi lepša in bolj varna cesta, ki bo naše najmlajše prijazno spremljala na njihovih jutranjih poteh v vrtec in popoldanskih iz njega. Gre za pridobitev, ki je že dlje časa trkala na vrata in ki smo jo Konjičani, še posebej tisti zaposleni v vrtcu in starši, že res težko pričakovali, zato je prav, da jo slavnostno otvorimo čisto na začetku Konjiških dni 2015, ki smo jih z novinarsko konferenco pričeli z včerajšnjim dnem in s tem damo še prav posebno težo. Dovolite mi, da ob tej priložnosti v naši sredini najprej najtopleje pozdravim gospoda Mirana Gorinška, župana občine Slovenske Konjice. Gospoda Bojana Podkrajška, poslanca v Državnem zboru Republike Slovenije. Gospoda Florjana Jančiča, častnega občana občine Slovenske Konjice. Gospoda Miroslava Kvasa, člana krajevne skupnosti Slovenske Konjice. Ravnateljico vrtca Slovenske Konjice, gospoda Nijelo Šuc. Pozdravljam tudi vse predstavnike izvajalcev del iz podjetja GMI ter predstavnike gradbenega nadzora iz podjetja Koning, občinske svetnike, direktorje javnih zavodov, predstavnike drugih krajevnih skupnosti naše občine, še prav poseben pozdrav velja vsem otrokom vrtca, ki bodo danes novi cesti na pot tudi ustvarjalno zapeli, zaposlenim v vrtcu ter vsem vam spoštovane in spoštovani, ki ste se odzvali našemu povabilu in svojo prisotnostjo dodali težo današnjemu dogodku. Prav prisrčno dobrodošli. Za lepši, bolj sproščen, barvit začetek si bomo privoščili malo glasbe in giba. Današnji program so v celoti pripravili otroci vrtca na Slomškovi skupaj s svojimi mentoricami, saj so prav oni tisti, ki so obnovljene ceste še posebej veseli, celo tako zelo veseli, da so njih v čast pred nekaj dnevi skupaj z županom zasedili kar drevo. In za začetek se bodo po obnovljeni cesti podali v planine in predstavili ustvarjalno petje po bansiju. Kot boste videli, gre za tehniko gibanja ob petju in ponazarjanja glasbe. Njihova mentorica je vzgojiteljica, gospa Darinka Koren, vi pa se prepustite, da vas zamigajo. Nazaj iz planin smo nazaj, da spregovorimo nekaj besed o zgodbi obnovljenega cestnega odseka, ki se danes pred nami odpira tukaj na Slomškovi ulici. Z modernizacijo 160 metrov dolgega odseka ceste od Slomškove ulice do garaž na Liptovski se je uredilo vozišče širine 5 metrov. Vzpostavilo se je 24 parkirnih mest ter na novo se je uredilo tudi 6 luči javne razsvetljave. K
Ker se je med gradnjo ugotovilo, da je mešani sistem kanalizacije povsem dotrajan, se je v sklopu rekonstrukcije ceste zgradil ločen sistem kanalizacije. Glavni izvajalec del je bilo podjetje GMI DOO iz Gornje Pristave, ki je z deli pričelo septembra 2014 in jih zaključilo v maju 2015. Celotna vrednost investicije s projektno dokumentacijo, gradnjo in nadzorom ured je znašala 110 tisoč evrov. Od tega predstavlja ureditev cestišča, javne razsvetljave in parkirišč 60% vrednosti investicije in se je financirala iz investicijske postavke krajevne skupnosti Slovenske Konjice. Preostalih 40% vrednosti investicij pa predstavljajo stroški izgradnje ločenega sistema kanalizacije na tem odseku. Tako sedaj vemo že malo več, da pa bomo izvedeli še kakšno podrobnost o cestni obnovi in njenem pomenu za lokalno skupnost, pa sedaj k besedi vabim župana občine Slovenske Konjice, gospoda Mirana Gorinška. Spoštovane gospe in gospodje, dragi mladi prijatelji, verjamem, da so na tem mestu, kjer mi danes stojimo in se veselimo te obnovljene ceste, tudi pred nekaj desetletji bili ponosni na tisto ozko cesto, ki je zadostovala za takratne razmere in bili so jo, verjamem, zelo veseli. Pa vendar, razvoj mesta in potrebe so pokazale, da se časi spreminjajo in s tem tudi seveda promet, predvsem pa dostop do vrtca, ki je bil čedalje bolj ozko grlo in jaz trdim, sedaj, ko je stanje čisto drugačno, da na nek način je bil ta odsek Slomškove, ki je sicer kot slepa ulica, pa vendar dostop do vrtca, zadnja leta bolj v sramoto, kot pa v ponos sicer lepo urejenega mesta. Zato sem toliko bolj vesel, da smo po nekaj letih uspeli urediti lastniška razmerja, kajti to je bila glavna ovira, da se tega odseka nismo lotili že dosti prej. In ko je bilo vse to odpravljeno, smo seveda pristopili k projektiranju in tudi pripravili vse potrebno za izgradnjo. Pa vendar, slišali ste podatek, september 2014 in zaključek pred kakšnimi tremi tedni. Vedno, ko posežemo nekam v globino, v čem neznano, naletimo na razna presenečenja. In tudi tukaj smo ugotovili, da je ta obnova prišla ravno v pravem času. Mogoče, če bi to storili pred dvema letoma, da bi zamudili izvrstno priložnost, da vrtec povežemo na novo kanalizacijo, z novo kanalizacijo povežemo tudi na novo čistilno napravo. Zato sem tega odprtja danes, ki je prvo v sklopu konjiških dni, izjemno vesel in bi se rad zahvalil vsem, od projektanta do nadzora, do izvajalca del, da so našli in strnili moči takrat, ko so začeli ugotavljati, da bo projekt tekel nekoliko drugače, kot je bil zamišljen. In prav je tako, da vsako stvar uredimo od temelja pa do strehe in potem na vrhu v bistvu šele damo tisto fasado. Vsem skupaj hvala lepa za željo, da mladi prijatelji uporabljajo to pot, naj bo to pot veselja, takrat, ko prihajate v vrtec in tudi zadovoljstva takrat, ko odhajate domov. In še vrsto let verjamem, da boste z veseljem, predvsem pa varno in srečno uporabljali. Hvala županu za vse povedano. Mi pa bomo, preden uradno prerežemo trak in cesto, simbolno predamo njenemu namenu, k besedi ponovno povabili otroke iz vrtca in njihove mile glasove. Otroški pevski zbor Zlati konjiček bo med vas prinesel venček ljudskih. Na kitari jih bo spremljal Aleš Marinčič, na harmoniki Boštjan Mlakar, na klaviaturah pa Irena Golob, ki je tudi njihova mentorica. Uživajte. Thank you.
dajmo še en velik aplavz za ta simpatičen nastop. Hvala lepa, otroci. Tako smo z venčkom ljudskih smo se uspešno pripeli do tistega sklepnega dejanja današnjega dne, uradnega odprtja obnovljenega cestnega odseka tukaj na Slomškovi. Tako je sedaj čas, da prerežemo trak, ter cesto tudi uradno predamo njenemu namenu. K prerezu sedaj vabim gospoda Mirana Gorinška, župana občine Slovenske Konjice, gospoda Miroslava Kvasa, predstavnika krajevne skupnosti Slovenske Konjice in gospoda Nelo Šuc, ravnateljico vrtca Slovenske Konjice. Tako, cesta je torej odprta, obnovljen cestni odsek tukaj na Slomškovi, tudi uradno predan njegovemu namenu in uporabo vsem nam. Naj nam dobro služi, varno vodi otroke v vrtec in zaposlene v službo, ter nas povezuje brez pretresov in globokih jam.